ob 17. Spoštovani poslušalci, cenjene poslušalke, lepo pozdravljeni. Vlada je v prvih januarskih dneh sprejela sklep o izvedbi državnega prostorskega načrtovanja za polje vetrnih elektrarn Dolenja vas z 11 vetrnicami, ki naj bi zrasle poleg že obstoječe, kar pa je med domačini povezanimi v Zvezo civilnih pobud za kakovost bivanja Zeleni krog ponovno sprožilo val ogorčenja. V ponedeljek je završalo tudi med Korošci. Država je namreč objavila javno razgrnitev osnutka državnega prostorskega načrta in okoljskega poročila za vetrno elektrarno Ojstrica, ki tam predvideva 3 150 metrov visoke vetrnice. Tudi tam imajo civilno pobudo, ki graditvi nasprotuje. V Sloveniji je v igri še nekaj drugih lokacij, domačini pa vetrnic pravzaprav nikjer nočejo. Spomnimo se tudi prvega spodletelega poskusa graditve vetrne elektrarne na Volovji Rebri v občini Ilirska Bistrica. Zakaj ljudje v času energetske krize in v času, ko se je Slovenija zavezala, da bo povečala delež električne energije pridobljene iz obnovljivih virov, vetrnim poljem nasprotujejo? Zakaj jih država in Evropska unija podpirata? V katero smer se razvija tehnologija? Ali ima Slovenija dovolj kakovostnih vetrov, ki bi gnali vetrne turbine, in nenazadnje tudi o tem, ali obstajajo boljše rešitve za to, da bomo lahko v prihodnosti s potrebno energijo oskrbovali industrijo in živeli tako, kot smo bili vajeni doslej. O vsem tem pa tudi o predlogu zakona o umeščanju naprav za proizvodnjo elektrike iz obnovljivih virov energije bo tekla beseda v današnjem studiu ob 17. Z nami pa so profesor dr. Rafael Mihalič z Ljubljanske fakultete za elektrotehniko, generalni direktor direktorata za energijo, ki deluje v sklopu Ministrstva za infrastrukturo, magister Hinko Šolinc, solastnik ene od 2 slovenskih vetrnic, tiste pri Razdrtem, Aleš Pučnik, v koprskem studiu pa se nam je pridružil koordinator civilnih pobud za kakovost bivanja Zeleni krog, Diego Loredan. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Z njimi se bom pogovarjala Sabrina Mulec. Gospod Šolinc, bova začela midva. Kot rečeno, povsod, kjer se pojavljajo pobude za graditev vetrnih elektrarn, se ljudje upirajo. Država vztraja, da je kljub ostremu nasprotovanju energijo od nekod treba pridobivati. Kakšni so vaši argumenti? Kakšna je prednost vetrnih elektrarn, če jih primerjamo, recimo s hidroelektrarnami ali pa s sončnimi elektrarnami? Ja, vetrne elektrarne. Načeloma na dolgi rok itak rabimo kombinacijo več virov, da bomo lahko zagotovili oskrbo z energijo. Gre verjetno na daljši rok za jedrsko energijo in kombinacijo več obnovljivih virov. Sonce, veter, tudi geotermalna in hidro, vsaj tiste, ki jih imamo, oziroma tiste, ki so tik pred začetkom gradnje, tvorijo nekakšno dobro kombinacijo, pa dodatno še biomasa, ki je načeloma v daljinskem ogrevanju z soproizvodnjo električne energije. Zdaj, prednosti. Sonce v Sloveniji si je 1100 ur na leto, leto ima 8760 ur. Sonce si je 1100, veter na dobrih lokacijah pa piha 2500. Torej, prednost je, da 2-krat več, drugič pa je, da sonce si je vedno podnevi, veter pa ima pa drugačen diagram in že kombinacija sonca in vetra je bistveno boljša kot samo enega ali drugega. Ko temu dodamo še ostale vire, dobimo neko relativno sprejemljivo krivuljo proizvodnje električne energije tudi iz samih obnovljivih virov. Ampak omenili ste veter, obstajajo študije, ki pričajo o tem, da Slovenija ni ravno najbolj dobro prevetrena, menda je celo na predzadnjem mestu po prevetrenosti v Evropski uniji. Kaj je to prevetrenost, ne bi vedel, smo pa na zadnjem mestu po vetrnih elektrarnah. No, to na vsak način. Govorimo o vetru, mogoče dr. Mihalič. Ja, zdaj, ko govorimo o povprečni, kakor vi imenujete, prevetrenosti, mogoče že res, ampak to pa ne pomeni, da na določenih mikrolokacijah nimamo vsaj toliko vetra, kot recimo so na kakšnih drugih lokacijah, kjer pa imajo vetrne elektrarne. Tako da o tem si jaz ne bi upal trditi, da ni mogoče pri nas nič postaviti. Lahko zagotavljajo načrtovan in predvsem stabilen prispevek v energetski kolač? Ja, tu odgovora pravzaprav ni.
ker govoriti o stabilnosti pri vetrnih elektrarnah je nekoliko problematično, ne? Zato ker stohastični viri, nad katerimi ti nimaš nobene kontrole, kar vetrne oziroma sončne elektrarne so, po sami definiciji nimajo funkcionalnosti elektrarn. In nekako so sicer jih lahko pač tehnologija, ki jo uporabljamo 100 let, da nam elektroenergetski sistem dobavlja električno energijo, lahko te elektrarne sistem tolerira oziroma lahko prispevajo nekaj energije, vendar če s temi viri, ki niso prvič regulabilni in drugič slabo napovedljivi, če s temi viri pretiravamo, lahko naredimo v elektroenergetskem sistemu več škode in večje stroške, kot so njihove koristi. Se pravi, določen delež in v enem pametnem sorazmerju z drugimi viri, ki pa lahko kompenzirajo to nenapovedljivost. Idealen takšen vir so recimo hidroelektrarne in Slovenija ima relativno srečo, da ima hidroelektrarne. Problem pa je, ker nekateri enostavno ekstrapolirajo dobrobiti v malem na dobrobiti v velikem, če se tako izrazim. Se pravi, naenkrat bi vse klasične elektrarne zaprli in elektroenergetski sistem pač gnali na take vire. To pa seveda ne gre. In tudi v tujini se je, oziroma nekako empirično se je pokazalo, to sicer ni mogoče nekako številkami direktno vrednotiti, ampak izkazalo se je, da če ti imaš tamle 10, 15, 20% virov iz takih izvorov, kot so vetrnice, sončnice, načeloma naj ne bi bilo problemov. Tisti, ki so pa pretiravali in so šli tamle na 30 in čez, tisti imajo pa kronične probleme. Tipično Južna Avstralija, recimo Teksas je imel velike probleme, potem Kalifornija in tako dalje. Se pravi, jaz bi rekel, vetrne elektrarne in hidroelektrarne so neki plesni partnerji, in to gre, če ne pretiravamo. Se dopolnjujejo torej. Kako pa je z distribucijskim omrežjem? Je dovolj dobro prilagojeno za te razprašene priklope z vseh teh različnih lokacij, kjer naj bi stale vetrne elektrarne? Dr. Mihalič, mogoče tudi gospod Šulinc? Ja, zdaj, vetrne distribucijsko omrežje, nizkonapetostno distribucijsko omrežje in potencialni problemi s priklopom malih elektrarn, trenutno v tej fazi se te problemi šibkosti omrežja pojavljajo predvsem pri sončnih elektrarnah, ki so res na nivoju posamezne hiše. O vetrnih elektrarnah, seveda imamo tudi vetrne elektrarne moči 10-50 kW, take majhne za eno hišo, ampak predvsem pa si predstavljam pod vetrne elektrarne, da je ena turbina velika na enem stolpu nad 1 MW. Zdaj, če je ena sama, pade na distribucijsko omrežje oziroma se preklopi. Kolikor pa govorimo o vetrnem polju, ker je 5-10 elektrarn, posamezne moči 1, 3 do 4 MW, to bo pa itak preklopljeno na prenosno omrežje. Tako da so potencialni problemi priklopa na omrežje pri vetrnih elektrarnah niso taki, kot so pri sončnih elektrarnah na posameznih hišah. Je pa res, da je treba za neko polje vetrnih elektrarn zgraditi kabel oziroma daljnovod do obstoječega omrežja, po možnosti do ene transformatorske oziroma razdeljene transformatorske postaje. Poskrbeti torej za potrebno infrastrukturo. Kdo pa je tisti, ki poskrbi za to, država ali vlagatelji? Trenutno, po sedanji zakonodaji, je investitor v vetrno elektrarno tudi investitor v vod za priklop na obstoječe omrežje, električno, ne bo distribucijsko ali prenosno. Dr. Mihalič, kako pa je s shranjevanjem viška energije, ki jo proizvedejo vetrne elektrarne, je sploh mogoče in kaj se pravzaprav dogaja z vetrnicami takrat, ko vetra ni? Ja, nič. Shranjevanje električne energije je zadnje čase zelo vroča tema, bi rekel. In pred 3 dnevi, mogoče pred 2 je bil en članek, kako Slovenija investira v akumulatorske baterije, vendar treba resnici na ljubo povedati, da shranjevanje električne energije, edino smiselno shranjevanje večjih količin električne energije predstavljajo črpalne hidroelektrarne. Vse ostalo je pravzaprav
irelevantno razmišljati o čemrkoli ostalem. Zdaj, če gre za izravnavanje hitrih motenj oziroma hitrih nihanj na minutnem oziroma recimo nekaj 10-minutnem nivoju, to je nekako možno v sistemu blažiti z akumulatorskimi baterijami, vendar za shranjevanje na daljši rok, recimo vsi vemo, da december, januar, februar praktično sončne elektrarne tako rekoč ne dajo nič, dajo 10% mogoče povprečja, letnega povprečja. Če bi hoteli za ta čas shraniti električno energijo, pa je to z današnjo tehnologijo praktično nemogoče. Vsi rudniki teh redkih kovin, kobalta, litija in tako naprej niso dovolj, da bi samo za Slovenijo naredili take shranjevalnike, ki bi lahko shranili recimo električno energijo za mesec ali dva za celotno Slovenijo. Ne. Se pravi, akumulatorske baterije so prima zadeva, ne, ampak res za takšne kompenzacijo hitrih nihanj, kar tudi mora biti urejeno v elektroenergetskem sistemu, za dejansko shranjevanje večjih količin energije pa enostavno drugo kot črpalne elektrarne ne pride v poštev. Seveda moramo povedati, da vse to nekaj stane. Ne. Se pravi, energija, ki jo hočemo shraniti, jo najprej treba proizvesti. To je investicija v proizvodne vire, potem pa še dodatno še enkrat toliko za, ali pa recimo, kaj pa vem, kolikokrat toliko še za shranjevalnik. Ne? In seveda takšna energija, ki jo shranjuješ, je vsaj dvakrat dražja. Gospod Šulinc, bi želeli nekaj dodati? Seveda, strinjam se s tem, da so akumulatorski hranilniki oziroma akumulatorske baterije primerni za shranjevanje na kratek čas iz sončne elektrike po dnevi do večera, ja, ne pa za sezonsko hranjenje. Trenutno je edina tehnologija, ki je smiselna sploh za sezonsko hranjenje, da se iz sončne elektrike, naprimer, ki potrebuje sezonsko hranjenje, zato ker je poleti več kot po zimi, da se pač proizvede sintetični plin, najprej vodik, potem z vodika sintetični metan, tega se shrani v skladišče zemeljskega plina, ki jih imamo v EU za nekaj mesecev, potem pa iz tega plina v plinskih elektrarnah nazaj naredi električna energija. Zdaj, to je teoretično in tudi tehnično možno. Ekonomsko je pa v tem hipu to izjemno drago, zaradi tega, ker je pač treba imeti plinsko elektrarno, skladišče in še proizvodno plina na eni strani. Na drugi strani je pa to z vidika izkoristka tudi relativno slab postopek, zaradi tega, ker nastopijo 2 do 3 pretvorbe, vsaka za izkoristkom, in ko pridemo na konec, ven je izkoristek katastrofalno slab. Je pa seveda to možno. Ne? Ampak vodikova tehnologija se razvija. To se bo razvilo, to se razvija, pilotni projekti obstajajo, ampak še enkrat za količine celotne električne energije, ki jo porabimo na zimski dan oziroma na 3 zimske mesece skupaj, pa ni realno pričakovati, da bi to iz, bom rekel, viška sončne elektrike poleti naredili in hranili do zime. Je pa tisto, kar sem na začetku rekel, veter pa ima drugačno nihanje, veter pa ne piha samo poleti. In za kombinacijo večjih obnovljivih virov, sonce pretežno poleti, podnevi, biomasa, elektrika v kombinaciji z ogrevanjem je pretežno po zimi, po dnevi in po noči, geotermalna je konstantna, hidro celo omogočajo tudi manjše izravnave, tudi te elektrarne, ki jih imamo, pretočne, saj iz dneva v dan noč, in pa vetrne, kombinacija tega je pa manj slaba, kot pa vsak, bom rekel, posamezni obnovljiv vir. Dobro, pojdimo na teren, v Dolenjo vas, kjer stoji prva slovenska vetrnica. Obiskali smo gospo Barbaro Marinšek, najbližjo sosedo vetrnice, slednja je od njih oddaljena 800 metrov. Pravi, da so jim projekt predstavili kot nekaj zelo pozitivnega, peljali so jih celo v Avstrijo na ogled vetrnih polj, vendar pa je tam ravnina. Pač mi smo bili pionirji in se nismo glede tega niti pozanimali, kaj bi lahko šlo narobe oziroma minuse, ko jih ni nobeden predvideval oziroma slišal zanje, ker je bila predstavljena kot ena pozitivna zadeva. Potem, ko smo jo dobili, najprej se je slišal hrup, seveda. Bile so noči in so še zmeraj noči, ko je hrup, ker ne moremo spati, prav odprtih oknih poleti, 10 let nismo več že spali.
So noči, ko se ti zdi, da spiš na Brniki, bom rekla, dobesedno, da ti letijo avioni nad tvojo glavo in zaspati je nemogoče. Kadar gredo kraki jelis mimo stebra, se sliši tisti zvok, ki je zelo moteč in je enakomeren, konec koncev ne odneha celo noč. Študije so pokazale, da infrazvoka in nizkofrekvenčnega zvoka se ne da ustaviti niti z debelimi stenami. Ga ni materiala, ki bi to lahko ustavil, ker to prodira skozi stene, skozi stekla, skozi karkoli bi dali in to celo 5 do 10 km daleč. Celo dokazano je, da v zaprtem prostoru se to še ojača. Seveda mi tega ne slišimo in ne vidimo, ker to je isto kot ultraviolični žarki, bom rekla. Recimo, kadar smo na soncu poleti, čutimo ne, čez čas pa vidimo, da nas sonce opeče. Stiske občanov razume tudi podžupan občine Divača Mario Benkoč. Občina Divača podpira občane, ki so se na referendumu izrekli, da so proti postavitvi vetrnih elektrarn na območje krajevne skupnosti Senožeč. To je storila tudi z sklepom občinskega sveta 2014 in tudi v lanskem letu, ko se je izrazila proti vetrnim elektrarnam Dolenja vas. Na občini bomo naredili vse, da se projekti vetrnih elektrarn ne uresničijo na našem območju in predlagamo alternativo postavitve sončnih elektrarn. Imamo že 2 projekta v velikosti 20 MW sončnih elektrarn, kar je v bistvu dovolj za potrebe gospodinjstev dvakratnika občine Divača. No, hvaležna je gospodu Loredanu, ki je z veliko vnemo začel raziskovati vpliv vetrnih elektrarn na zdravje ljudi, ki živijo v bližini vetrnih elektrarn. Gospod Loredan, kaj ste pravzaprav še ugotovili v zvezi z vplivom vetrnic na okoliške prebivalce? Ja, ni problem samo nizkofrekvenčni hrup, ampak so še drugi problemi. Če lahko povzamem to, kar je bilo do zdaj rečenega o vetrnih elektrarnah. Torej, pri umeščanju vetrnih elektrarn, posebno tle v Sloveniji, bode v oči sigurno popolna odsotnost vsakršne predhodne strokovne razprave. Država se pač na ad hoc odloči neko zadevo in to pelje ne glede, bom rekel, se bom malo grobo izrazil, na žrtve. Vprašati se moramo, ali ob tem šibkem vetrnem potencialu, ki ga imamo na območju Slovenije in majhnem izkoristku samih vetrnic, odtehtajo škodo, ki bojo te vetrnice povzročile okolju, naravi, ljudem in okolici nasploh. Da ne govorimo pa še o zelenem turizmu, ki so ga kraške in brkinske občine zapisale v strategijo. Druga, bom rekel, problematika umeščanja vetrnih elektrarn v prostor pri nas je vsekakor državni prostorski načrt, s katerim investitor umešča v prostor velike vetrne elektrarne in ta sklep povozi v bistvu vse občinske sklepe, ki jih sprejema določena občina na določenem območju. Sicer občina pa vsa zainteresirana javnost lahko podajo pripombe, vendar slaba praksa ali pa ne vem, kako bi temu rekel, je že to stalna praksa bolj kot slaba praksa. Stalna praksa pripravljavcev državnega prostorskega načrta je ta, da teh pripomb zelo malo upoštevajo ali sploh ne upoštevajo in praviloma jih ne upoštevajo. Tretji problem je vsekakor odsotnost kakšnih normativov, ki varujejo najdragocenejše, kar imamo, torej zdravje ljudi, torej normativov za hrup, nizkofrekvenčni in infrahrup in seveda s tem povezana tudi oddaljenost samih vetrnih elektrarn od bivališč. Pri tem seveda je potrebno upoštevati in relief, okolice in druge dejavnike, vsekakor. Torej,
metati vse v en koš. Torej, poglejte, koliko jih imajo v Nemčiji, poglejte, kako je na Danskem, poglejte, kako je na Novi Zelandiji, v Ameriki, pa ne vem še kje po svetu. To je neprimerljivo za območje Slovenije. Četrti, in tle bom mogoče se potem ustavil, pa bom pripravljen še za kakšno drugo vprašanje, pa je tisto, kar povečuje dvome domačinov, so pa sami investitorji ali pobudniki gradnje teh vetrnih elektrarn. Tako kot pri že ostalih državnih prostorskih načrtih, ki so se pripravili, Senožeška Brda, Zajčica, Griže, pa pustimo še te manjši, kar so bili nad Rodikom in Ortvižami, vsi te, bomo rekel, potencialni investitorji so vsi brez kapitala, brez prihodkov in brez zaposlenih. Ko smo to spraševali mi na nivoju države, kaj si mislijo o tem, so rekli pač, da njih ne zanima, kaj so prej delali in kaj bojo, in to, da je problem investitorja, ne pa države. Gospod, hvala lepa za enkrat. Se pravi, zdravje ni edini razlog, s čimer se v civilni pobudi ne strinjate oziroma na kar opozarjate. Gospod Šolinc, bili ste nekako izzvani, oziroma kako bi odgovorili na to, kar smo slišali od gospoda Loredana? Ja, bom začel na začetku. Ni strokovne razprave. Seveda strokovne razprave so, strokovne razprave na načelnem nivoju so, ko se pripravlja državni strateški dokument, nacionalni energetsko-podnebni načrt, veljavni z leta 2020, trenutno poteka postopek novelacije, vključno z presojo vplivov na okolje tega dokumenta, in tam je razprave veliko in rezultat je daleč od tega, da bi na koncu prišlo ven tisto, kar je šlo noter. Na načelnem nivoju. Kar se tiče DPN-ja pa sklepa vlade, ki vse povozi, sklep vlade je za začetek priprave DPN-ja, za začetek postopka, ki traja leta. In to, da se ideja, kakršna je bila na začetku v DPN-ju, pripelje do konca, če bi to držali, bi imeli v Sloveniji enih 350 megavatov vetrnic danes postavljenih. To daleč od tega, da to drži, upoštevana so vsa mnenja in rezultat tega, da imamo 2 vetrnici. Tako da se res ne morem strinjati, da se ne upoštevajo. In edini pozitiven primer umeščanja v prostor, ki je bil leta nazaj, je bila vetrna elektrarna Volovje-Rebr, kjer je investitor, takrat Elektroprimorska, štartala s 83 vetrnicami in na koncu je bilo izdano gradbeno dovoljenje, ki je bilo kasneje razveljavljeno, ampak za 27 vetrnic. Postopek umeščanja v prostor je tisti, ki seveda med ostalim ima študijo variant. Če gre na primer za cesto, ki mora priti od točke A do točke B, pa se umešča v prostor s prostorskim načrtom oziroma s prostorskim načrtovanjem državnim, takrat so variante, pač gre po levi strani doline, ali gre po desni. Pri vetrnih elektrarnah v postopku umeščanja v prostor pride tudi do tega, da posamezna stojišča padajo ven. Bodisi zaradi tega, ker je kulturna dediščina, bodisi zaradi hrupa, bodisi zaradi oddaljenosti ali zaradi posameznih delov, ki so varovani na področju zaradi varstva narave. Tako da v postopku umeščanja v prostor, kjer je več vetrnih elektrarn, pride ravno do vsega tega, kar je bilo očitano, da ne. Kar se tiče hrupa in predpisa, imamo eno uredbo o hrupu, izdano na podlagi zakona o varstvu okolja, pripravljamo pa tudi še zakon o umeščanju v prostor, kjer bodo razdalje določene, ampak to je to. Kar se pa tiče investitorja, pa to pa ne bi niti komentiral, zato ker imamo investitor, ki bo prišel do prostorskega načrta in do gradbenega dovoljenja, bo v vrsti bojo bomo ostali investitorji, ki bo prinesli kapital za gradnjo vetrnice. Dobro, gospod Pučnik, ko smo ravno pri umeščanju, tudi postopki, s katerimi ste se vi ukvarjali, so bili precej dolgotrajni, zadeve so se res vlekle. Kaj pravzaprav ste morali narediti, koliko časa je trajalo, recimo od tistega prvega koraka pa do postavitve? Lahko bi rekel, da v bistvu to postopek pri umeščanju vetrnice v Razdrtem niti ni bil tako dolg. Mogoče
so kakšne druge vetrnice trajale dlje, ampak v bistvu smo rabili nekje 15 mesecev za umeščanje od ideje do gradbenja. Tako da to ni bilo tako nekaj zelo počasi, to je šlo zelo ekspeditivno, ampak kaj so bili pa realni problemi, so pa vedno nek strah pred tem, kaj umeščamo tle. In pač nekako z vsem znanjem smo poskušali v bistvu ljudem predstaviti, kaj je, kaj ni. In tako v bistvu, bom rekel, največ dela v bistvu bilo s tem povedati v bistvu, kaj so vetrne, v bistvu izkušnje smo poskušali dobiti z raznimi obiski. In tako recimo, no, kar se postopkov tiče, je največji ponavadi, no, pri projektih v Sloveniji je to umeščanje v prostor, ki se v bistvu nekako večinoma zlomi v smislu naravovarstva. Če pa že ne naravovarstva, kar se tiče ptičev, netopirjev oziroma kakih drugih živalskih vrst, se pa ponavadi zgodi s kakimi iniciativami, s kakšnimi recimo, ki potem gredo v napad na gradbeno dovoljenje in tako naprej. In pač ki zelo aktivno v bistvu. Ne razumem pa tega, ne, ker recimo ne razumem popolnoma. Veste zakaj? Zato, ker infrazvok je dokazano, da je to somatska stvar. Torej, verjetno ste slišali kdaj, da pač infrazvok, eni imajo probleme z infrazvokom, eni ljudje, eni nimajo težav. In dokazano je, da v bistvu imajo ljudje, ki verjamejo, da ima infrazvok vpliv na njih, ima vpliv. In ljudje, ki ne verjamejo, da ima infrazvok vpliv na njih, ga nimajo. Tako kot recimo nekdo, ki vzame tableto, ki misli, da ga bo pozdravila, ga pač pozdravi. In zaradi tega ne pridemo do konca te debati o infrazvoku. Infrazvok v osnovi je infrazvok. To pač je fakt, je dejstvo, da pač infrazvok nastaja. To je kompresija zraka. Kompresija zraka nastajajo in toplotni črpalke v kompresorjih, vse posod nastajajo. Ampak ni problem, dokler ne pride en investitor, nek tujec, neki pač iz drugega kraja, ki želi pač postaviti v istem kraju. Ko sem želel investitor omenil, pa sem to še povedal, večinoma investitorji na začetku, ko štartajo idejno zasnovo, tako naprej, ne želijo tvegati preveč, ker vejo, da je zelo rizičen projekt in zato začnejo z malo v bistvu sredstvi v tisti firmi in te firme so ustanovljene za ta projekt. Dobro, gospod Loredan, infrazvok, slišali ste gospoda Pučnika, kako bi odgovorili? Jaz z gospodom Pučnikom smo že dostikrat o tem debatirali. Torej, on lahko trdi, ima svoje prepričanje, s katerim se jaz absolutno ne strinjam, ker njegova razlaga o infrazvoku, torej o tem, lahko se strinjam z njim glede tega, ali kdo ima večji vpliv na nekega določenega osebek ali pa na nek drugi osebek, to se strinjam. Vse ostalo pa se ne morem strinjati, ker prav še država konec koncev priznava infrazvok, celo nam ponuja študije, v katerih se razlaga o infrazvoku in kako nima vpliva. Mi lahko jim dokažemo z drugimi, da pa vpliva. Če vam samo omenim, dr. Vahla v Nemčiji pred 2 leti, ko je delal preizkus z infrazvokom na srčni mišici, so ugotovili, da se v času delovanja infrazvoka na srčno mišico se zmanjša možnost delovanja srčne mišice za 20%. Zdaj, jaz nisem to rekel zaradi tega, da rečem, zdaj pa smo vsi v nevarnosti, da bomo pomrli. In tudi nikoli naša iniciativa ni nikoli rekla, da zaradi tega mi nasprotujemo. Mi smo samo eden od razlogov, v katerem govorimo zdaj o infrazvoku, kot eden od razlogov, zakaj nasprotujemo. Torej, nasprotujemo. Ne želimo, ne da nasprotujemo, ampak ne želimo, da se te agregati postavijo tako blizu bivališčem. Mi smo
že od vsega začetka, odkadar smo začeli z našim delovanjem, povedali jasno in glasno, da mi ne nasprotujemo vetrnim elektrarnam kot enem od možnosti uporabe za proizvodnjo električne energije. Daleč od tega. Mi smo pa, se ne strinjamo pa pravzaprav, da se ti agregati postavijo tako blizu bivališčem. In če vam dam primer, recimo območje Senožeških brd, ki zajema 7 vasi, smo edinstven primer v Evropi, edinstven primer, kjer 7 vasi je obkroženih z vetrnicami. Zdaj, če govorimo hipotetično, da se uspe umestiti vseh vetrnic, kar so načrtovane na tem območju, govorimo o nekem številu okoli 80, dajte si to vi predstavljati, 80 vetrnic višine povprečno 200 metrov, na razdalji od 800 do 1000 metrov od bivališč. Bi rad videl junaka, ki bi prišel v Dolenjo vas ali pa v Potoče ali pa v Senožeče, si kupiti hišo ali pa graditi hišo na takem območju. Tega junaka bi ga pa rad videl. Dobro. Gospod Šulinc, na Bavarskem, naprimer, že od leta 2014 velja, da mora biti razdalja med vetrnico in naseljem vsaj 10-kratnik njene višine. Se pravi, če bodo nove vetrnice pri Dolenji vasi visoke, 200-250 metrov, bi to znašalo 2,5 km. No, sedanja je visoka 100 metrov in je od prve hiše oddaljena 800 metrov. Kako je zdaj s temi razdaljami? Koliko naj bi bilo teh 11 vetrnic oddaljenih od prvih hiš? Ne vem, vse niso umeščene še. Dobro. Ampak kako je s tem, s to razdaljo? Če dovolite, se upravičujem, ker vskačemo v besedo, ampak se mi zdi za malo, da gospod Šulinc pravi, da ne ve. Ker investitor, ob kateri so bili prisotni tudi predstavniki Ministrstva za infrastrukturo, o predstavitvi projekta Državni prostorski načrt Dolenje vas, so striktno povedali in investitor je striktno stal za tem, da je na nivoju države dogovorjeno, da je razdalja 1000 metrov. Zapisano ni nikjer, to je res. Torej, da bi bila kakšna uredba, pravilnik, zakon in tako naprej, to ni res. Ampak in to ni prvi primer, kateri investitor uporablja to razdaljo kot češ dokončno in kot olajševalno okoliščino uporabljajo tako imenovani REK, da se upošteva primer dobre prakse v Evropi. Jaz mu dam primere dobre prakse v Evropi, ker so razdalje od vetrnih elektrarn od bivališč 2 km, 4 km, 3 km. Zakaj moramo vzeti? Ali pa 500 metrov imamo. Ali pa 500 metrov, to jaz se tudi strinjam. Samo treba videti, kje. Pripravljamo zakon, ki bo že prej omenjen, kjer bo notri razdalja, od katere naprej bo možno umeščati vetrnice, razdalja med bivališči in pa vetrnicami. Res gre za velikost 1 km, vendar ni številka nikjer v tem hipu napisana. Ali je to 925 ali 1000 ali 1200, je še stvar strokovnih debat. Kar pa je bližje, bo pa treba narediti presojo vplivov. Zaradi tega, ker če je to 800 metrov, 800 metrov na odprtem, prej je rekla občanka, da ne vem, v Avstriji imajo ravnino. Ja, super, se je ravno v ravnini se hrup širi 800 metrov daleč ali pa 2 km, če imaš pa vmes hrib, se pa ne okrog Vogala. Zato bo pač za razdalje, ki bojo manjše. No, kolikor vem, hriba ni vmes. Ne govorim o konkretni vetrnici, govorim o načelnem, predpis ne bo urejal ene vetrnice glede na eno hišo, ampak bo urejal območje cele države. Nad neko razdaljo bo dovoljeno, bližje od tega bo pa treba vsako posebej presoditi, kakšen je vpliv, in seveda so tudi primeri, kjer je vmes bodisi ali hrib, kot sem rekel, ali pa vmes hala, fabrika, ker se tudi za Vogal hrup širi. Seveda se širi z uklonom, ampak vpliv je manjši, kot če je to vidno. No, kaj vse pa bo prinesel še zakon o umeščanju naprav za proizvodnjo električne energije iz obnovljivih virov energije?
Postopki bodo poenostavljeni, očitno. Delno poenostavljeni, delno pospešeni. Kaj vse bo prinesel, kup stvari, saj zakon je bil v javni obravnavi, zdaj celega predstavitev zakona presega celo oddajo, ne pa ta. Ampak ena stvar, ki je pa, mislim, da je ključna in bo prispevala k temu, da bomo nek korak naprej kljub temu naredili v Republiki Sloveniji, ta zakon bo prinesel dvojno rabo oziroma souporabo zemljišč. To pomeni, da lahko vetrne elektrarne bodo stale bodisi na kmetijskih ali pa celo na gozdnih zemljiščih, in s tem je ravno namen teh določb je ravno ta, da se bodo odmaknile od bivališč. Ker na eni strani, če pogledamo Republiko Slovenijo, pa stalne hiše, pa še pa gozd, ki je kar kot tak, je pač gozd, kmetijska zemljišča so varovana zaradi tega, ker so namenjena proizvodnji hrane, nič več ne ostane, tako rekoč. Po drugi strani pa na kmetijskem zemljišču, če stoji vetrnica, razen tistega malega območja, temelj in pa okolica, je lahko tam, ker je kakršenkoli vpliv vetrnice že vidni, slišni, lahko kmetijska proizvodnja nemoteno poteka okoli nje. Dobro, mogoče, dr. Mihalič, še, da ne izpustimo tega zelo pomembnega vprašanja, kako je z izkoristkom teh naprav? Ja, zdaj, s tem izkoristkom je dost, ne morem drugače reči, kot mešanje megle, ne. Zdaj, vetrnica samo po sebi ima, če gledamo, kolikšen delež energije vetra izkoristi, ima sama po sebi neko fizikalno omejitev, ki se ji reče tako imenovani Betzov faktor. Se pravi, kaj več kot 30% kinetične energije vetra teoretično ni mogoče izkoristiti iz preprostega razloga, ker zrak za vetrnico ne more dol pasti v recimo kockah, ne? Ampak se še vedno tam nahaja in ga je treba poriniti v stran, samo tlak se spremeni. Druga stvar pa je, koliko od teh pač 30 in nekaj procentov vetrnica izkoristi. To je odvisno od dizajna vetrnice in to se seveda trudijo proizvajalci čim bolj izboljšati, in zaradi tega imajo vetrnice tudi prilagodljiva krila, ne, katerih naklon se spreminja z hitrostjo vetra in tako naprej, ne. To, kar pa večina ljudi misli oziroma pojmuje pod izkoristek, temu pa mi v energetiki rečemo obratovalne ure, ne. To je v bistvu nivo izkoriščenosti. Recimo za sončne elektrarne v Sloveniji velja približno 11% vseh ur. To pomeni, da skozi eno normalno leto v Sloveniji elektrarna proizvede toliko energije, kot bi je proizvedla, če bi delala z nazivno močjo 11% vsega časa, ne. No in pri vetrnicah je tale potencial, seveda odvisno, kje so, ne, je ta potencial reda 20%. Se pravi, one izkoristijo 20% tega, kar bi lahko, če bi veter ves čas pihal s tisto konstantno maksimalno hitrostjo. Ampak za ta izkoristek, to se načeloma ve, to se vkalkulira v investicijo. Recimo, če temu rečemo nizek izkoristek, tu jaz ne vidim večjega problema. Večji problem vidim, da je vir kot takšen neregulabilen in se ne prilagaja porabi, ne. In zaradi tega mora obstajati neka rezerva. Načeloma to pri majhni količini obstaja samo po sebi, ne. Ampak če bi šli pa v res velike količine samo obnovljivih virov, je pa problem ta, da se ti viri preprosto, kakor zdaj stoji, ne morejo prilagajati porabi. In v bistvu bi potem morala civilizacija oziroma raba energije stopiti korak nazaj, ne. Ti več ne moreš uporabljati električnih naprav takrat, ko bi rad, ampak takrat, ko piha veter ali sije sonce, ne. To je osnovni problem. Zato vedno govorim, ja, dokler je smiselno, ne. To, kar pa se velikokrat sliši v tem zanosu razogljičenja, pa kaj še vse, kako se temu reče, ne, energiewende ali pa dekarbonizacija, kakorkoli že,
da bomo kar naenkrat do leta 1950 pa čisto vse zamenjali, to je pa zdaj malo neakademsko rekel, to je pa neumnost. Ne? To bi pomenilo konc civilizacije in konc sveta takšnega, kot ga poznamo, in je praktično nemogoče, ker niti surovin na svetu, niti 10% surovin za to potrebnih, glede na današnjo tehnologijo ni. Ne? To, ali bomo pa našli boljšo tehnologijo, to pa ne vemo. Ne moramo reči, zdaj, čez 10 let bomo pa mi nekaj revolucionarnega izumili. Gospod Šolinc? Ja, to so sladke težave, ki se bodo pojavile v takem omrežju, kot ga imamo danes, se bodo te težave pojavile pri 1000 megavatih inštaliranih vetrnic. Dobro. Pojdimo še malo na teren. V ponedeljek je završalo tudi na Koroškem. Prebivalci vztrajajo, da vetrne elektrarne prinašajo negativne vplive, tako za prebivalce kot tudi za okolje. Metka Pirc. Državni prostorski načrt tik ob meji z Avstrijo na pobočju Košenjaka načrtuje 3 vetrne agregate. A lokalno prebivalstvo najbolj skrbi dejstvo, da so umeščena točno na območju 2 vodnih virov. Dravograjski župan Anton Preksavec. Občina Dravograd bo seveda vztrajala na zaščiti vodnih virov. Mi imamo gor 2 glavna vodna vira, Ojstrica staro, Ojstrica novo. V postopku je seveda sprejemanje vodovarstvenega območja, in če se ti vplivi ne prekrivajo, se pravi, da takšni posegi ne bi povzročili škodo na teh vodnih virih, se seveda bomo lahko pogovarjali naprej. Bolj neposredni so v civilni pobudi. Tam že 5 let opozarjajo na težave z vodnimi viri na tem območju, ob tem pa tudi na vplive na zdravje in naravo. To je tudi območje zaščitenega divjega petelina. A hkrati se soočamo z energetsko krizo. Tega se zavedajo tudi v civilni pobudi. Željko Klajič. Ja, glede na to, kakšna energetska kriza je nasplošno v Evropi, v svetu, je seveda pričakovati velik odpor pri vseh medijih, predvsem ljudje, ki bi pač nekako opazili, da civilna iniciativa nasprotuje izgradnji vetrnih elektrarn in pridobivanje nove energije. Tu bomo seveda imeli nekaj težav, ampak v prvi vrsti bomo vztrajali pri tistem, za kar smo se tudi sestali, in upajmo, da nam uspe. Vem pa, da bo zelo, zelo težko, kajti država bo na tem področju naredila vse, da bo pač zadovoljila tudi potrebe tiste, ki se nekako izkazujejo strani Evropske skupnosti, da pride do tiste elektrosamooskrbe v Sloveniji do leta 2050. Državni prostorski načrt omogoča elektrarno do 17 megavatov, kar je tudi več od prvotnih načrtov. Od tega, da so spremenili jakost vetrnih elektrarn, od tega, da so šli z cestami proti Avstriji preko vodovodnih zajetij, ki bo pač tudi naša, bom rekel, največje vprašanje, ker njihova zagata so vode in to v Dravogradu ne bomo pustili. V Dravogradu so se že odločili, da bodo v primeru prevelikih nesoglasij razpisali posvetovalni referendum, a ta za odločevalce ni zavezujoč. Gospod Šolinc, katera lokacija oziroma katero vetrno polje je trenutno najbližje realizaciji? Verjetno ravno to v Dravogradu oziroma na Ojstrici. Ne morem reči, zelo verjetno eno izmed teh, ki jih Dravske elektrarne Maribor imajo. Ali to, ali pa mogoče Paški Kozjak ali Rogatec. No, teh lokacij je precej, kjer vlada zanimanje za graditev. Ja, lokacije precej, investitorjev je več, zanimanje vlada, ja, seveda, tudi državnih prostorskih načrtov, ki so v postopku izdelave trenutno okrog 10. Potem je pa tukaj še veliko projektov, ki se v prostor umeščajo z občinskimi prostorskimi načrti, teh pa v bistvu za te pa sploh nimamo niti seznama, ne? Ker pač ne obstaja, ker pač tak postopek prostorskega planiranja, ampak tudi teh je več 10, ki so v postopku. In občinski prostorski načrti so lažje izvedljivi, krajše izvedljivi. Po zadnji spremembi zakona o urejanju prostora se vetrne oziroma vse elektrarne obnovljive vire lahko umešča tudi z občinskim podrobnim prostorskim načrtom, z OPPN-jem, ne glede na to, kaj v OPN-ju določeno. To bo verjetno malo še dodatno pospešilo. Tudi od večjih z DPN-ji verjetno kakšna elektrarna od DEM-a, od Dravskih elektrarn, od manjših pa kakšna občinska, ki pa jih ne poznamo, ampak zna biti kakšna že zelo daleč realizaciji. No, ampak tehnologija se tudi razvija in izpopolnjuje. Gospod Pučnik, v sodelovanju z Društvom za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije razvijate nov tip vetrnic, ki naj ne bi povzročale toliko hrupa in naj ne bi škodovale pticam. Poleg tega pa naj bi bile tudi precej manjše od sedanjih in vpete v nekakšne kroge. Imele naj bi tudi boljši izkoristek.
Ja, v bistvu začelo se je tako, da smo pač nekako poskušali najti neko tehnično rešitev, pri kateri bi v bistvu dobili nek produkt, vetrnico, ki bi nekako reševala vse te glavne izzive, ki jih ima vetrna energija. In to so bili v osnovi, recimo, so bili pač nekako nam je bilo cilj, da če že nekaj kreiramo, da kreiramo na tak način, da bomo nekako, da bojo zadovoljni, mislim, da bomo zadovoljni, da bo zadovoljni v bistvu na strani okolju naravovarstva, v smislu ptičev, potem, da bi nekako recimo dobili koncept, ki ne bi imel infrazvoka, in zato smo pač veliko pozornosti smo namenili tej aerodinamiki. In ki ponavadi ta infrazvok nastane, ko gre lisa mimo stebra. In tle smo pač tako razvili koncept, da ta zadeva je na tak način narejena, da tega v bistvu infrazvoka do tega ne pride. Zadeve so sicer, mislim, ta koncept vetrnih elektrarn je narejen tako, da je za hribe, ki se ne obrača po vetru. Torej narejen za hribe, tam, kjer je najboljši veter, nekako recimo v Sloveniji, Hrvaška, vse posod, v bistvu, kjer si na hribu. Ker greš na hrib, v bistvu rabiš imeti, v bistvu, da ne rabiš graditi velike ceste, velike infrastrukture, so zadeve pač manjše, ampak vse niso tako male, vseeno so 130 kW in jih postaviš v zid, eno na vrh drugo in v bistvu ustvariš v 100 metrih narediš v bistvu približno 1,2 megavata, tako da v bistvu vseeno so v bistvu te vetrnice v bistvu imajo bistveno večji izkoristek, boljši izkoristek recimo tega prostora, recimo vetra. Recimo, če gledamo veter preseko, recimo je pač, ker te lahko postavimo eno zraven druge, ker si v bistvu ti obroči, šravdi, si v bistvu pomagajo v bistvu in je več podrobnosti tle, ampak v bistvu je to, plus tega v bistvu je drugo je pa to, da so narejene tako, da se bojo lahko reciklirale 100%. Torej, in življenjska doba, tako kot je recimo življenjska doba navadnih vetrnic, je okrog 20 let certificirana doba, tu smo pa šli tako daleč, da smo šli na 60 let. Doktor Mihalič, mogoče, kaj se sedaj dogaja recimo s temi iztrošenimi vetrnicami? Ja, en del se da reciklirati, en del se pa ne da reciklirati. Morate vedeti, da ta vetrnica Dolenje vas ima temelje približno 2500 ton betona, okoli 50 ton tehta tale jekla za stolp, ne, in pol še ima električni del tamle zgoraj in seveda krake vetrnice, ki so pa narejene iz danes pravzaprav nereciklirabilnega materiala, ne. In koliko sem jaz videl, jih v Nemčiji lepo zakopavajo v zemljo. Zdaj, vprašanje, koliko to škodi ali pa ne škodi, je odprto, seveda pa ni, zadeva ni tako nedolžna, ne. Zdaj, tehnologije za reciklažo vetrnic se razvijajo, ampak taka reciklaža vetrnic zaenkrat bo stala več, kot lahko ta material prinese dobička, ne. Tako da to je ena od odprtih tem in perečih tem. Na to v bistvu v tem zanosu noben ni mislil, ne. Tudi recimo življenjska doba je vsaj v začetnih generacijah bila precej krajša, kot so predvidevali, ne. Tudi izkoristek se mi je bistveno skrajšal zaradi poškodb tehle kril, ne. No, predlagam, proti koncu gremo, da prisluhnemo še, kako temu strežejo v tujini. Energetski svetovalec Bojan Žnidaršič, ki si je ogledal veliko primerov dobrih praks, izpostavlja, da sta pri nas dva sprta bregova, potencialni investitorji proti prebivalcem, ki si tega ne želijo. Moje izkušnje iz sveta, predvsem recimo iz Škotske, pa tudi iz Španije, kaže na to, da je moč najti zelo hiter kompromis med investitorji in med lokalnim prebivalcem, se pravi med lokalnimi interesi. Primeri so pravzaprav taki spodbudni. Eno občina na Škotskem recimo so vodilni iz te občine enostavno ponajdeli sredstva, zgradili
4 elektrarne, to se pravi 4 vetrnice, elektriko prodajajo državi, dobivajo subvencije in od te prodane elektrike financirajo javne dejavnosti v tej občini. Spominjam se tudi polemik, ki so bile vezane na Volovje Reber, ker so investitorji seveda želeli tam postaviti elektrarne. Marsikatere nevladne organizacije, recimo naravovarstvene, so bile pa proti. Ampak potem so te naravovarstvene organizacije pravzaprav pripravile neke cone, ker bi pravzaprav bilo smiselno te elektrarne postaviti tudi v Sloveniji. Govorim po spominu, bilo jih je veliko vezanih tudi na avtoceste, to se pravi na obstoječo infrastrukturo, vendar sem po mojem spominu investitorji za to niso bili zainteresirani. Recimo Španija ima izjemno veliko ob teh glavnih avtocestah, ob teh cestnih križih postavljene vetrne elektrarne zato, ker je seveda vsa infrastruktura že tam, kar je seveda zanimivo tudi za investitorje, da jim ni treba delati nekih novih cest, da ni treba nekih novih kablov vleči in tako naprej. Zaključne misli, čisto na kratko, lepo prosim, mogoče najprej gospod Loredan. Ja, torej, še enkrat ponavljam, občani ali pa prebivalci na kraju, na mestih, kjer se načrtujejo vetrne elektrarne, načeloma nimajo nič proti temu, da se vetrnica koristi kot eden od možnih virov proizvodnje električne energije. Vendar z čistimi papirji oziroma s čistimi računi. Dobro. Torej, kaj, koga, zakaj, koliko. Dobro, gospod Pučnik. Želel bi si samo to, da se v bistvu ta strah pred vetrnimi elektrarnami, da se nekako začnemo spopadati s tem strahom, ki je nekako nek nacionalni strah. Tako smo imeli strah pred krompirjem, ki smo ga metali ven, ker nismo vedeli, kaj je. Pa smo se ga nekako navadili, zdaj ga jemo ob nedeljah. In to v bistvu gre za zelo podobno zadevano. Doktor Mihalič. Ja, odločitev, na kak način se bo napajala z energijo določena država, je politična. Tule lahko mi tehniki ali pa znanstveniki govorimo karkoli hočemo, ampak odločitev je politična. Z drugimi besedami, ljudje bojo pač sami povedali, kar si želijo in bojo tudi nosili posledice. Po moje je pa politika za to, da nalije čistega vina. In zdaj, očitno, če eno društvo za opazovanje rib lahko ustavi gradnjo ene hidroelektrarne, si predstavljam, da lahko tudi civilna iniciativa ustavi gradnjo vetrnic. Se pravi, tudi... Ja. Dobro, čisto kratko piko na i še gospod Šolinc. Čisto kratko, prosim. Jaz upam, da bomo v nekaterih projektih našli ustrezen kompromis med željami prebivalcev in pa investitorja, ne nazadnje tudi države, ki ni investitor, ampak kljub vsemu potrebujemo to energijo, in da bo kakšen pozitiven primer potem stvar premaknil naprej za ostale. Najlepša hvala, spoštovani sopotniki in sopotnice današnjega studia ob 17. Hvala gostom, profesor dr. Rafael Mihalič z Ljubljanske fakultete za elektrotehniko, koordinator civilnih pobud za kakovost bivanja Zeleni krog Diego Loredan, generalni direktor direktorata za energijo magister Hinko Šolinc in solastnik ene od dveh slovenskih vetrnic Aleš Pučnik. Od vas se poslavljamo urednica Erika Štular, tonski mojster v ljubljanskem studiu Damjan Rostan, v koprskem pa Daniel Matič in novinarka Sabrina Mulec. Oddaja emisija Mlada kohezija.